Tokrat v občinskem informatorju. V Mariboru so našli neeksplodirano 250-kilogramsko letalsko bombo. Pojav gari v mariborskih zaporih težav še več. Velikonočna tržnica v Staršah. V Sveti Trojici je razstava velikonočnih pirhov. Prireditev v materinskem dnevu v Uzenici posvečena vsej družini. Tudi v Framu so pripravili prireditev ob materinskem dnevu. V Radencih zaključili 28. salamijado, prvo mesto osvojil domačin. Lepo pozdravljeni. Včeraj so v Mariboru, natančne v ulici Ledina na Teznem, našli neeksplodirano 250 kg težko letalsko bombo iz druge svetovne vojne. Poglejmo na prizorišče najdbe. Pri zemeljskih delih na ulici Ledina v mestni četrti Tezno so v četrtek popoldne ob delih našli 250-kilogramsko bombo iz druge svetovne vojne. Kot lahko vidite za mano, so kraj najdbe že zavarovali. Za nevarno najdbo bodo v prihodnjih dneh poskrbeli pripadniki državne enote za varstvo pred neeksplodiranimi ubojnimi sredstvi. V Mariboru smo v preteklosti imeli že nekaj takšnih primerov, nazadnje januarja 2022, ko so strokovnjaki uspešno deaktivirali 250-kilogramsko bombo, prav tako kot ta torej. Takrat je bila potrebna evakuacija ljudi iz 300-meterskega pasu okoli bombe. Še več ljudi pa se je navarno moralo umakniti, ko so našli dve bombi v bližini Univerzitetnega kliničnega centra Maribor in nakupovalnega središča. To je bilo oktobra 2019. Podrobnosti tokratne najdbe pa so pristojne institucije pojasnile na novinarski konferenci. Poglejmo izjavo. Dezaktivacija te bombe bo potekala 7. aprila, to je nedelja, po znaku sirene za nevarnost, ki ob 10. uri, bomo začeli s postopki dezaktivacije. Če bo vse šlo po sreči, bi okoli 11. ure mogli to zadevo zaključiti. Se pravi, bomo poskušali odstraniti ta dva mehanska vžigalnika, bomba ima dva vžigalnika, sprednja in zadnja. Bomba je bila odvržena nekje z višine take, da je delno armirana. To je za nas kot pripadnike dobro, pomeni, da vžigalnika nista popolno armirana. To je kar dober podatek. Območje od tega pasu biva nekje 50 oseb, ki jih bo potrebno umakniti, pa potem v tistem pasu 400, 600 tudi omejiti gibanje. Predvsem pa bo potem potrebno v prihodnih dneh zagotoviti tudi obveščanje pravnih subjektov. Po trenutnih zbranih informacijah, že aktivnosti, ki smo jih peljali, je to nekje 60-70 pravnih poslovnih subjektov, ki bodo v prihodnjih dneh obveščeni. V mariborskih zaporih je trenutno nameščenih kar 240 oseb, čeprav je kapaciteta precej manjša. Pojavile so se tudi garje, no podrobnosti pa v nadaljevanju. V Zavodu za prestajanje kazni zapora Maribor so se pred dnevi pojavile garje. Že od začetka so bile osebe, moram reči, da je bilo do sedaj 5 okuženih, postavljenih v izolacijo. Torej, te sobe, v katerih so se nahajali, so bile v posebnem tretmaju. In tudi vsi stanovalci, kateri so bili v tej sobi, so preventivno prijeli potrebne medikamente in se je tudi bili v tej tako zvani zdravstveni izolaciji. Poročali smo, da so mariborski pripori in zapori prezasedeni. Če kapaciteta 140 oseb, je trenutno zaprtih kar 240, kar je pri obvladovanju takšnih bolezni dodatni izziv. Zelo se je povečal priliv teh zaprtih oseb po kaznivem dejanju sprovajanja teh tujcev čez mejo, se pravi, sprijemamo jih tudi iz drugih sodnih okrožij. Garje, kot taki se niso problem, smo jih že imeli v sicer manjšem obsegu posamezne primere. Pred tem zdaj zaprtih oseb, ki se zdaj tam nahaja v Mariboru, je po večini iz drugih okolij, drugih navad običajo, jezikovne barijere so oni, nekateri tudi odklanjajo to zdravljanje, ne imajo vsega tega, kar pa je sprožilni moment, bom rekel, ne, da se je večje število pravosodnih policistov uprlo, kako ne rečem, da so šli v bolniški stalež, so zgoreli zaradi te nezadostnih ukrepov oziroma netransparentnosti, prikrivanju na nek način, no vse skupaj je prišlo z zamikom. Mi v sindikalni organizaciji smo od pojava prvega primera, to je
12.3. spremljali situacijo, ne, in nekih konkretnih ukrepov se strani stroke v zaporu in vodstva nam, ki delamo z temi, z to populacijo, ni bilo, oziroma vse skupaj je prihajalo z zamikom. Neka pavšalna navodila so bila dana, ampak bolj v smislu, kako ne pač ravnamo, improviziramo. Trenutno so prezasedeni vsi slovenski zapori. Žal je premalo tudi kadra, primanjkuje pravosodnih policistov, zato povečan obseg dela občutijo vsi. Številni so zaradi izgorelosti na bolniškem staležu. Stanje zaenkrat najbolj se pozna pri neizvajanju spremstev zunaj zavoda. Mi praktično na današnji dan nismo v stanju, da bi izvrševali odredb sodišč za privode zaprtih oseb na sodišča. Novih zaposlitev skoraj da ni, saj ni zanimanja, razlogov je več. Same kadrovske kvote, katere si vsi želimo že vrsto let, da bi se povečale, da bi dobili več novih zaposlenih, katerih bi dejansko potrebovali. In pa po drugi strani tudi, da bi se povečala ta osnovna izhodiščna plača pravosodnega policista, ki se prvič zaposli, ker ta je dejansko tako nizka, da na danes na trgu ni atraktivna. In tudi, če gremo v razpis, zelo težko dobimo novo zaposlenega. Glede na situacijo so se odzvali tudi na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje. Podali smo priporočila za obvladovanje gari v ustanovah. To so prejeli. Bili smo tudi ves čas z njimi v kontaktu za kakršnekoli dileme, pomisleke, nasvete. In planiramo tudi en obisk v zaporu za morebitno, torej morebitne dodatne nasvete na licu mesta, da bomo pogledali, kako prostori izgledajo in dali še mogoče kakšne dodatne nasvete. Pravosodni policisti in ostali, ki so imeli le kratkotrajne stike, navadno niso izpostavljeni prenosu. Torej, garje se širijo z tesnimi, dalj časa trajajočimi kontakti. Torej, mora biti stik koža na kožo, to pomeni spanje v isti postelji in spolni odnosi z okuženo osebo. Ravno higiena naj bi bila velika težava in to poročajo anonimke, ki smo jih mediji v preteklih dneh prejeli. V zaporih sicer pričakujejo, da se bo stanje z garjami v prihodnjih dneh umirilo. Kar se tiče preostalih težav, pa menijo, da so potrebne rešitve na državni ravni. Potem, ko lani tako imenovane velikonočne tržnice v Staršah ni bilo, so letos člani društva Naš dešeči dom znova priredili na vaškem središču v Staršah. Slednje so se razveselili tako obiskovalci kot tudi ponudniki. Velikonočna tržnica v Staršah je v preteklosti marsikomu zlezla pod kožo, zato so letos sledno znova priredili na vaškem središču z namenom, da obiskovalci napolnijo svoje košare z dobrotami. Sprehodili smo se po stojnicah. Nekaj smo pripravili za danes, ja. To so kruhe, potice, gibance, kekse, stvari, ki pač sodijo na velikonočno mizo. Mi ponujamo velikonočno šunko z različnih delov mesa, lahko je šunka, lahko je plečka, lahko je ribica, odvisno od tega, koliko pač kakšne vrste mesa ima kdo rad. Imamo tudi suhe salame, navadno ali pa z bučnimi semeni, to so vse naši domači proizvodi, tudi klobase za kuhanje, tako se zdaj spodobi za veliko noč. Med ponudbami pa ni bila le hrana, temveč tudi ostali izdelki. Ponujamo razne dekorativne izdelke, nekaj nakita, lesene obešalnike, igračke za živali, tako da glavnem iz naravnih materialov, predvsem lesi in volna. Obiskovalci so z veseljem kupovali lokalno. Nekaj mesenega, to kar sodi zraven k veliki noči. Rešunka. Šunka, klobase in tako naprej. Pa hren. Peka potičke, orehove, makove, barvanje pirhov, potem šunka, hren, to še moramo videti, zdaj, če bomo to vse dobili tu. Drugač pa ja se veselim teh družinskih praznikov. Organizatorji so po obisku vedeli, da je bila odločitev, da znova pripravijo to vrstno tržnico, pravilna. Letos pa je spet pač prišel neki novi zagon in smo rekli, da dajmo, ker je lani bilo že dosti popraševanja, če bo ali ne bo, tako da vidimo, no, glede na obisk, da je res bilo težko pričakovano, pa da je pravno, da smo se lotili.
Novice, da se bo velikonočna tržnica ponovno odvila, pa so se razveselili predvsem prodajalci. Ja, smo zelo veseli, da so naši organizatorji to pripravljeni pripraviti, ker vemo, da pač s tem dosti dela, pa se jim zahvalim na tem mestu. Ja, dobrodošlo, smo komaj čakali. Lansko leto nam je manjkalo. Mislim, da bojo tudi občani pa iz okolice stanovalci to dobro sprejeli. Vsako leto je bilo zelo dobro obiskano, tako da ne dvomim, da letos tudi ne bo. V bistvu že same priprave, ustvarjanje, da potem to predstavimo ljudem, pa druženje, obujanje nekih spominov, danes prirejamo še delavnice za otroke. Obiskovalci so lahko na ta dan izdelali tudi svoj prismec. Osnova je zelenje. Nekoč se je dal pušpan, ker pa je pač zaradi pač ta rastlina zdaj v izumiranju, ne, se pač neko zelenje nabere, doda se forzicija, nekaj rumenega, dren, mačice, ki so zdaj sicer odcvetele, tako da se jih nismo nabrali. Na tem območju je navada, da se naredi kot taki pušelc. Manjkali niso niti ustvarjalne delavnice. Ja, vedno pripravimo nekaj za otroke tudi, da, ker je v bistvu nam želja, da pridejo cele družine, da se malo tudi ostanejo, podružijo, da je za vsakega v bistvu nekaj, no, se najde. Prav tako pa so lahko obiskovalci preizkusili srečo v srečelovu, ki so ga pripravili skupaj v sodelovanju s ponudniki tržnice. V samostanski kleti v Sveti Trojici je ta vikend ponovno na ogled velikonočna razstava pirhov. Na njej sodeluje več društev skupin iz naselij Svete Trojice, obiskovalci pa se lahko ogledajo tudi umetniške slike. Razstava je na ogled v soboto, nedeljo in na velikonočni ponedeljek. Razstava pirhov v Sveti Trojici je že tradicionalna. Vsako leto na njej sodeluje več skupin. V njej sodelujejo vsa naša društva, pa tudi vasi, naselja Svete Trojice. Prav tako smo zelo veseli vseh gostov. Posebej vedno dobrodošli in inovativni so tudi iz kulturnega društva Študenci, tudi društva Ivo As. Zelo smo veseli, no, ko privabimo še koga drugega. Seveda pa raznolika razstava, vidi se, da je veliko, ljudi sodeluje. Tudi sama je v skupini svoje vasi Zgornji Porčič. Mi se vsedemo že prej skupaj, ko se koledarsko leto šele začne. Po tistem, ko pospravimo jaslice, že začnemo z mislimi naprej z razstavo pirhov. Se dobimo, si razdelimo mnenja, poberemo ideje in potem skupaj zasnujemo to razstavo. Pri vseh teh razstavah, ki se dogajajo, seveda se ljudje družimo, kar je v teh časih še tako zelo, zelo pomembno. Tudi domače društvo pokojencev je pripravilo svoje pirhe. V roke držim izdelek iz kvačkanja in izdelek iz lepljena na jajčke na tematiko pirhov. Tako, sicer pa to nista edina dva izdelka, verjetno so naredili kar več, ne, na zadnje vidimo tudi zajčke tukaj. Ne? Kot vidite, so tudi zajčke, pa tudi na deskah se je na tematiko pirhov narejeno z različnimi načini. Se pravi, je pa to posebna sekcija, verjetno, ki dela pravzaprav vse leto, ampak si izbere tematiko glede na praznike in ostali čas, ne? Sekcija ročni del je začela za 1. januarjem in so zelo dobro začele delovati. Kot vidite, izdelke je kar ogromno narejenega. Bo pa tudi v prihodnje. V društvu žena in kmečkih deklet pa že več kot 30 let deluje skupina Svetlice. To so pač predvideni kot neke vrste pirhi, samo da so malce vezeni in nekaj kvačkani. Delamo pa različne, se pravi, oblike, od zajčkov, kokoši, porančkov, kar se tudi vidi na naši mizi. Delamo pač z veseljem, res je, da smo v teh letih malce ostareli, pa kljub temu znanje ostane in ga tudi rade delimo naprej. V sami kleti pa razstavljamo že od samega začetka, to je od leta 2012. Ponovno pa so pirhe delali tudi v domači osnovni šoli in vrtcu. 7., 8. in 9. razreda smo izdelali stiroporne pirhe. Učenci 5. razreda, ki obiskujejo neobvezni izbirni predmet likovna umetnost, so izdelali tudi te manjše pirhe.
Naši pirhi so obarvani v roza, modri in črni barvi. Največ dela smo imeli s tem največjim pirhom, ki smo ga izdelali iz starega papirja. Iz osnovne šole in vrtec Sveta Trojica razstavljajo tudi učenci prvega razreda, četrtega razreda in vrtca. Učenci in učenke so si tudi sami izbrali vzorce in motive, ki so jih narisali ali naslikali na pirhe. Jaz sem narisala z mojo sošolko zajca, ob strani pa so narisane rože. Je pol bolj zanimivo in seveda vse velikonočno. Ne? Prav vse skupine so ponovno pokazale veliko ustvarjalnosti, predvsem pa, da znajo sodelovati tudi pri takem delu. V osnovni šoli Vuzenica so na materinski dan pomislili tudi na babice, tete, sestre in vso družino. Zato so prireditev, na kateri so nastopili učenci in učenke, posvetili kar celi družini in pokazali svoje talente. Prireditev ob materinskem dnevu na osnovni šoli Vuzenica je bila skrbno začrtana kot poklon materam, hkrati pa namenjena vsem. Prav je danes materinski dan, namenjen praznovanju mamam. Smo se odločili, da ker pač v tem mesecu praznujejo tudi očetje, možje, da naredimo prireditev za vse, torej mame, očete, tete, strice, babice, dedke, v bistvu vse, ki so kakorkoli povezani z našo šolo. Otroci so na odru peli, plesali, recitirali, brali in pokazali svojo ustvarjalnost. Predvsem mlajši razredi po skupinah, potem posamezniki, pevski zbor, tako da bojo pokazali, kar pač so se naučili recimo v letošnjem šolskem letu. In kako so se počutila dekleta višjih razredov, ki so prav tako pomagala ustvariti prijetno vzdušje, na odru pa so bila v različnih vlogah. Nastopanje pred družino mi veliko pomeni, s tem lahko izrazim ljubezen do svojih staršev, starih staršev. V bistvu meni je super, da se pač prijemci, stari starši, pač mame, očeti, da pač vidijo, kaj smo se naučili. V bistvu tudi ustvarjamo pač te izdelke že od prvega razreda, v bistvu na temo o družini. Meni je pa tudi super, a ne, da bi lahko na tak lep, uraden način pokazali, kaj se naučimo. V bistvu na pevskem področju od pevskega zbora do solopetja, pa tudi do igranja na različne inštrumente mi je lepo, da lahko v bistvu tudi ne samo doma, ampak se pokažemo na odru, pa pokažemo starim staršem, staršem v bistvu družini, ne, kaj znamo. Pa. Ob tem pa so se dotaknila tudi pomena materinskega dneva. Če v bistvu nek dan, s katerim izražamo še prav posebej ljubezen do mame, če ne v bistvu že na navadne dni, je dobro, da vsaj na ta dan pokažemo, pa recimo se mi dobro zdi, da še vedno to ohranjamo. V bistvu enako, ko je pa ona povedla, pa če tudi neki mami, ne vem, poklonimo ali objem, je že čist dovolj, ne, ali pa pač kako rožico. Ali pa jih zapoješ in recitiraš pesem, kot so to storili tudi na tej prireditvi in spomnili vse na povezanost družine. V dvorani DTV Partizan v Framu sta kulturno-umetniško društvo dr. Pavel Turner in mešani pevski zbor dr. Pavel Turner Fram pripravila koncert za materinski dan. Poglejmo prispevek. V Framu so v počastitev materinskemu dnevu pripravili čaroben koncertni večer, na katerem ni manjkalo nasmehov, objemov, veselja in ganjenosti. Prireditev je zelo široko zastavljena. Nosilec prireditve smo mešani pevski zbor KUD dr. Pavel Turner Fram, v bistvu iz tega istoimenskega KUD-a. Nastopila bo še sekcija moškega pevskega zbora in etnoskupina Zala. Društvo se sicer deluje tudi vokalna skupina Virtus, ki se danes ne bo predstavila. Potem pa smo si sposodili učence iz osnovne šole Fram, ker mnoge pevke iz skupine in iz društva smo tudi učiteljice na istoimenski šoli. Tako bodo nastopili prvi, drugi razredi, pojoči framčki jih imenujemo, se pravi otroci, ki se še spoznavajo z glasbo in se trudijo spostaviti prvi stik in se bodo tukaj predstavili, kar se mi zdi še zelo simpatično tudi za mamice. Tudi otroci iz osnovne šole Fram so stopili na oder in zapeli lepe pesmi, ter s tem razveselili ne samo mamice, tete in babice, ampak vse zbrane. Meni pomeni, da jo imam rada. Pa rada zapoješ takole? Ja, zelo rada. Se spomniš, katere pesmi boste danes peli? Ja, moj očka ima konička dva,
mačke in vse, pa jaz pa grem na zeleno travco. Mami mi pomeni, da je moj starš in da jo imam zelo rada in da pri njej spim in da mi naredi vse, kaj si želim, da mi naredi za jest. Da jo imam rada, pa rada ji kaj zapojem, pa vedno, ko ji kaj zapojem, je ponosna na mene. Zelo rada pojem, pa mami se tudi kaj rada zapojem. Koncert ob materinskem dnevu je v Framu zdaj postal že tradicionalen. Ja, glejte, to je pri nas že kar vsako leto običaj, da ne 8. marec, ampak 25. marec, torej materinski dan, in jim naredimo eno, bom rekel, prireditev, posvečeno res mamicam, ne, smo kulturno društvo in mislimo, da v kraju smo mi zadolženi za to, da jim pač nekaj naredimo. V dvorani so tako lepo zveneli napevi, obiskovalci pa so prostor zapolnili do zadnjega kotička. A petja nismo slišali zgolj od članic in članov mešanega pevskega zbora, ampak so bili prisotni tudi drugi gosti. Stopila bodo plesavci, Pija Šoba, Gloria Presker, ki ritmično gimnastiko trenira pri Favorit Maribor. Potem bo na frajtonerci raztegnil meh Luka Kselman Toplak. Povabili smo bivšega učenca iz osnovne šole Fram in njegovo skupino. Sicer zdaj deluje ta bend v srednji šoli Slovenske Bistrice. Sodelovali bomo z glasbenimi šolami, kot je glasbena šola Nota, Slovenska Bistrica tudi, in bodo deklice Mija Hozja, Nuša Mišak nastopile, Jure Vračič iz glasbene šole Slovenska Bistrica. Zanimivo je bilo tudi to, da je nastopila tudi gledališka skupina Kulturno-umetniškega društva Rače, s katerim veliko in z veseljem sodelujejo. Pred dnevi pa se v občini Radenci odvila salamijada. Zmaga je šla v roke domačinom, poglejmo pa, kako je bilo. Na 28. pomorski salamijadi v občini Radenci je sodelovalo 37 izdelovalcev domačih salam s 43 vzorci salam. Tekmovanja se je udeležilo 6 novih salamarjev. Pravzaprav smo mi tega mnenja, da so vsi zmagovalci, ki prinesejo, pa vendarle moramo izbrati tudi najboljše. Imamo 6 sodnikov, ki imajo certifikat za sojenje in potem seveda teh 6 sodnikov oceni. To je subjektivna ocena tisti dan, kakšen okus imaš, ampak mi smo danes tu, da bomo razglasili 5 najboljših salam. Zmaga je šla v roke domačino, ki ima že dolgoletne izkušnje s salamijade. Mislim, da je prevagalo prvo vrsti kvaliteto meso, bolj pa negovanje salame do zrelosti. Tekmujem že nekako 25-30 let. Pa zakaj? Ljubiteljsko. Dogajanje v naši občini pa ljubiteljsko. Za prireditev se potrudim. Pomurska salamijada je odmeven dogodek, ki ga organizira turistično društvo Radenci in znajo pripraviti pravo vzdušje. Eno vzdušje, sprobo salame, si nekaj poveš recepte, pa ustvarjaš. Je to torej na nek način umetnost. Tako slikarna riše, tako je salama umetnost. Vsak ima svojo skrivnost. Nekateri so že dolgoletni tekmovalci, spet drugi pa so se v tej vlogi letos znašli prvič in več kot odlično. Jaz sem sicer delam salame že del časa, tekmovati sem letos komu začel, pa malo veselja do tega dela. Zaključna prireditev s podelitvijo priznanja bila v restavraciji hotela Radin v Radencih. Na voljo je bilo tudi poskušanje salam. Mi imamo vsako leto potem zaključek. Na tem zaključku pravzaprav razdelimo vse prinešene salame, razen prvih 5 zmagovalnih, visi potem na našem stojalu in si jih lahko ljudje ugledajo oziroma tudi vsi ostali. Drugače pa vse ostale salame mi zrežemo, hotel nam gre zelo dobro na roko, nam pomaga, zreže, postavimo, kupimo še kruh in sir in potem to postavimo na mize. Prijetno vzdušje je bilo dodatno začinjeno z izvajanjem tradicionalnega obreda tehtanja pršuta ter ugibanjem o njegovi teži. To je bilo 5 poskusov, ne, ampak eden je bil
prav tiste. Ne? Ja, to je sreča malo. Ne? Vse to ni neko znanje, ampak sreča bolj. Ne? Zaključek 28. pomorske salamijade je bil obarvan s pristno sproščenostjo ter veseljem, za katero so z glasbo poskrbeli ansambl Štrk. Vsi sodelujoči pa so tako na sklepnem dogodku uživali. Tukaj sodelujemo, mislim, da 3 leta, ker so razmerno kratki čas izdelujemo salame, ampak seveda je potreben čas, da smo par let dodelali recept, da smo lahko potem začeli komaj sodelovati. Z hobi programom. In smo sama sebe probala, ker sem jaz v penziji, če vemo, kaj narediti domačih salam. Nekdaj, v mlajših letih, smo to mi bolj prišli nekaj gostišče, kaj nem reklame delal, to imeli lokalno tako. In zdaj po 10 letih bi se raz probal tu, kaj bo. Prvaki se bodo udeležili finala slovenskih salamijad, ki bo letos 11. maja na Tavčarjevem dvorcu na Visokem pri Poljanah v Škofji Loki. Toliko za danes v oddaji občinski informator. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Torej jutri, 30. marca, si lahko v Pivoli ogledate velikonočno pohorsko tržnico od 9. ure dalje. V nedeljo, 31. marca, lahko obiščete velikonočni koncert s kungoško pleh muziko za začetkom ob 17. uri v športni dvorani Osnovna šola Kungota. No, sveže novice spremljajte na naših spletnih portalih lokanec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan oziroma večer še naprej in nasvidenje.